Oddaja Odnosi so zakon. Dobar dan in ponovno dobrodošli v oddaji Odnosi so zakon, v kateri po daljšem času spet gostim svojega prijatelja, sodelavca, mentorja Aleša Čerina. Aleš, živjo, lepo pozdravljen. Živjo, Benjamin. Pozdravljeni tudi vsi, ki naj boste gledali in poslušali. Ja, dobrodošli. Dajmo se vsi skupaj najprej obrniti k našemu nebeškemu očetu, pa priporočiti ta čas, ko bo vam idva govorila in ko boste vi poslušali in ko bomo vsi skupaj slišano spravljali v prakso. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Amen. Ja, vsemogočni nebeški očka, točen to te prosimo, da bi znali to, kar slišimo in kar nas bo nagovorilo spravljati v prakso. Prosim te konkretno tudi za ta čas, ko snemava z Alešem, da bova imela prave besede, prave misli, ki jih bomo potem res skupaj prelivali v dejanja. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta. Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Ok, jaz sploh še nisem napovedal teme, sem pa napovedal, da je pomembno, da to, kar bomo danes slišali, spravljamo v dejanja. Gre pa ravno za eno zelo, zelo težkih stvari. In sicer, kako spraviti ptičke oziroma naše otročke ven iz gnezda. Aleš, ti si imel predavanje s tem naslovom, spravite otroke ven iz gnezda. Že pred časom, že pred svojo boleznijo, s tem predavanjem si šel večkrat po Sloveniji. Z njim si gostoval tudi pri nas na teh poletnih tednih v Vržeju. Tako da gre za eno vsebino, ki ste jo morda nekateri že slišali, ampak ko sem se pripravljal s teboj skupaj na to oddajo, mi je bilo kot, da marsikaj slišim skoraj na novo. Mi je bilo tako, da je to nekaj, kar bi mogel obnavljati vedno znova in zato vas tudi, če ste že kdaj slišali to predavanje, vabim, da si vzamete čas, da ga res pozorno še enkrat prisluhnete temu pogovoru. Aleš, meni je ta primerjava s ptiči je tako dobra iz tako velik kotov zornih. Bil sem res, tako kot sem rekel, popolnoma presenečen, mnoge stvari slišal na novo, peva v samo zgodbo ptičev. Kako oni to delajo? In katere elemente od tega, kar oni nagonsko znajo, lahko mi čist direkt kopiramo v tem, ko se pripravljamo na to, da bodo naši otroci enkrat morali zapustiti naše gnezdo. Ja, ptiči. Ptiči so pač naravna bitja, imajo nagone, oni to ne delajo seveda razumsko, mi vključujemo posod razum. In mogoče nam tudi to pomaga v narekovajih, da zaidemo. Tako, ko sem se pripravljal, še najprej morda, to predavanje moje je imelo naslov Vrzita otroke ven iz gnezda. Zdaj sem bil kar kregan za ta naslov, ampak včasih si treba tudi tega polotiti, nekako, da vržeš otroke ven iz gnezda. Še boljš pa je, če jih pripraviš na to, da bodo šli iz gnezda in da gredo radi iz gnezda, da so pripravljeni na to, da gredo iz gnezda. Gled, pri ptičih, no, jaz sem tole šel delati to predavanje, ne, sem premišljeval o tej podobi ptic gnezda. Ne. Glej, ptički so v začetka zelo nebogljeni v gnezdu. In zdaj nimam konkretne živali, ja, ornitološko in tako naprej, ampak vendarle so nebogljeni in starši jim nosijo hrano direktno v kljun. Si predstavljaš to podobo odprtih klunov in starši tlačijo hrano noter. Totalna nebogljenost ptičev je samo en velik klun in jejo pravzaprav brez svojega napora. Glej, starša se zavedata, za ptiče to totalno narobe rečeno, ampak nekako je v njihovem gonu, da bojo morali te ptiči jeseni odleteti. Se pravi, midva imava na razpolago samo eno sezono
od pomladi do jeseni in v tem času morajo biti ptiči sposobni odleteti v Afriko. To je, zdaj govorimo o pticah selivkah, recimo. Ne? In to je koliko nekaj tisoč, mogoče 3-4 tisoč kilometrov dolga pot, ki zahteva izredne napore. Mišice kril morajo biti razvite, da bo otrok vzletel in da bo preletel to pot tja in da bo v tem tujem okolju, v katerem bo prvič konc koncu preživel. In starša mu morata omogočiti in mu, ne, ptiču, omogočita ta razvoj. In sicer postopno, ne, najprej, kot smo rekli, v kljun. Potem na rob gnezda, da se otroc, ki jih je več v gnezdu, ponovadi že mečken borijo za to hrano, ne, in jo starša, si predstavljam, nekako prefinjeno odlagati v gnezdo, tako da se malo borijo, da se malo žokajo drug drugega, ne, da si malo, evo, že krepijo mišice. Potem na rob gnezda, potem pa tudi na veje, ne, tako da se morajo nekako že začeti spreletavati malo po teh vejah, hoditi najprej in potem že malo spreletavati. Spodje je pogosto... Kakšen maček? Smršen maček, ja, kakšen maček, kakšna taka reč. Im že omogoča nevarnosti. Se pravi, življenje ni totalno varno. Jaz ne rečem, da je treba metati otroke iz gnezda takrat, ko še ne znajo leteti za nalež. Zgodi pa se, da kakšen pade. Glej, se pravi, to, kar ptiči delajo takole nagonsko, pripravljajo otroke, da bodo izleteli iz gnezda, moramo mi ozavestiti. A veš, preprost, kdaj ne? Kdaj to začeti? Kdaj ta proces ozaveščanja začeti? Jaz pravim, takrat, ko pride otrok iz porodnišnice, lepo se usede. Prav ne pri 20-ih, ne? Ne pri 20-ih, ko pride iz porodnišnice, ko... starša recimo se zazreta v spečega dojenčka, se ima, razneži srce, to je normalno, to je prav. Ampak že v tistem trenutku morate reči, se pogledate drug drugega v oči, pa si reči, enkrat bo šel. In prav je, da bo šel in mi dva imava tole zdele eno sezono, da ga pripravva, da bo lahko šel. Ja. Ena sezona je pri nas daljša, ni od pomladi do jeseni je dolga 20 let, bi rekel tako na hiter 20 let in tule se proces začne pri nama. Kaj bova midva naredila, ne, da bova temu otroku omogočila razvoj mišic? Da pa ne bova midva omogočevalca vsega, kar bi naj, ne, da bi mu jemala to priložnost za učiti se in razvijati. Ja, vsakič, kar pa tako zelo radi delamo. No? Ja, vsakič, ko kaj naredimo na mesto otroka, ne? Ja, ja. Na mesto otroka, mu preprečimo, da bi se njegove mišice razvijale. Naj bodo to te prav fizične, fizične mišice, naj bodo to umske mišice, naj bodo to odnosne mišice, naj bodo to tudi duhovne mišice. Veš, tako, prispodoba mišic bo danes igrala vlogo. No? Veš, in ko sem bral tvoje članke na to temo, na blogu Preprostost, ne, se vas kar vabim, da si tam še kaj preberete na to temo, me je res v oči zbodla statistika, ne? Češ, da smo Slovenci kot druga država v Evropi po tem, da so otroci dolgo časa pri svojih starših. Konkretno za fante med kjerim 27 in pa 34. Med 25 in pa 34, ja. Ja, je 60% fantov doma pri primarni družini. A ne? Ja. In posledice tega so pa katastrofa, ne. Deva je za začetek samo malo iz tega konca te zgodbe, kaj se zgodi, če v tej prvi sezoni starši ne poskrbimo za to in to se dejansko v premnogih družinah v Sloveniji dogaja. Ne? Kakšne so posledice za te otroke, pa konc koncev tudi za starše? Ne? Ja, lej, ptičke enostavno... Ja, prestrašimo se to, poznamo te situacije, to, kot jaz na predavanjih rečem, da mnogi ptiči ne izletijo iz gnezda, ljudje poznajo te situacije, to ni nekaj nenavadnega pri nas. Ja. To danes 30-40 letniki nekako
živijo še v istem gnezdu, ne, dobesedno v istem gnezdu, ne, ko so že veliki, ne, ko so že v napoto pravzaprav staršem in vsem okolo. Ne, in ko se zdi, da nekako na robu tega gnezda frfutajo, pa si kar ne upajo vzleteti. A ne, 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 ali pa mali izleta, pa se vračajo, pa izleta, pa se vračajo v to primarno gnezdo. Ne. Bi rekel, tule se tri sile, enkrat sem premišljal o tem, tri sile se seštajo v isto smer. Ena je ta, da te otroc, te ptički vedo, da mišic razvitih nimajo. Vedo tudi, kakšen je svet, da so tam mački, da, da so nevarnosti, da, je, da, da so odgovornosti, da je težko življenje. Da treba položnice poškrati, pa da pol manj ostane za štos pa špas. Ja, da, da treba položnice plačevati, ne, in da manj za štos in špas ostane, evo ti, ne. A veš, in kar, pa, pa zdaj le niti ne mislim tega, ne, zdaj le mislim prav tista, veš, le, težko je, boh ved, kakšen svet me čaka tam zunaj. Najboljš, da jaz kar tule lepo v varnem okolju ostanem. To je ena, ena sila, ki deluje v smer, da ne odide. Evo, druga sila je, pravzaprav komoditeta tega mladička. Ne? Se pravi, lej, lažji je, kako ne rečem, lažji je ne iti kot iti. Ne? Se pravi, tu imaš ti doma lepo za vse poskrbljeno, da je temu pravimo tako simbolično, hotel mama, mama ti vse pere, mama ne jezika nad tabo, kot bi morda žena. Niti treba tudi veliko prispevati k temu skupnemu gospodinstvu, to je vse poskrbljeno. Ti hodiš morda celo na, v službo, velikrat niti ne hodiš v službo, ne? Parazitiraš do konca. Da tole jaz v predavanju prav imenujem nekatere ptiče, imenujem paraziti, ki živijo na račun drugega. Lahko ti tudi hodiš v službo, pa doma nič ne prispevaš, ker se naspodob, da bi svojemu otroku računal, pa tako naprej, pa tako naprej. Ne? Ampak, lej, to ni realno življenje. Lej, to ni realno življenje, ki je tudi Bog hotel. Bog je želel, a ne, da mi zapustimo očeta in mater, se pridružimo, so ptici, ne? In in postaneta eno, ne, postaneva eno s tem soptičkom. Ne. Pomeni, da smo rodovitna, da, smo rodovitna, ne, da imava otroke, da poskrbiva za otroke. Da jaz pri 30 letih definitivno poskrbim zase in še za kakšnega pamška. In, še, in žena zase in za kakšnega pamška. Oziroma skupaj mi dva poskrbiva zdaj za celo novo gnezdo. Se pravi, treba je delati novo gnezdo. Treba je biti rodoviten. Jezus je velikrat bičal to nerodovitnost. Ne? Bičal, ne? S to prispodobo smokve, ki, ki se jo poseka, če ni, če ni rodovitna, ki jo prekovne, ko nima, ko nima plodov. Ne? A veš, in zdaj to bila druga sila, ta komoditeta ptičev, ne, ta navajeno, to se pravi, vidiš, spet, bolj komod je tukaj v gnezdu, vstati že vemo, da je toplo položenc, nam mi ni treba plačevati, malo hodam okol, seksam tudi, ne, danes je to na razpolago, če ne drugače. Tinder, sem le, pa kaj levo, desno, ja. Jaz sem pa kemal, ne, in to ne rodovitno, ne, če je rodovitno, gremo v, v splav, a ne, ne, če se rodovitnost pojavi, če ne, je to še rezerva pornografija in kar lepo ostajamo doma. In takih ptičev benjam in etlele na vzhodnem delu Ljubljane 1.30-40. V okolici Božje, ja. Ja, v okolici Ljubljane. Ne. Tako, tako, ne, v okolici. Vseh tuta, veš, ne misliti, ne. Ja, ja, ne, ko, ja, ko se ne pripravi. Lej, še tretja. Se pravi, prva sila, deva obnoviti, prva sila, ki si rekel, je ta strah in zavedanje, da nimam razvitih mišic. Ja. Druga je tudi ta sama komotnost, no, tretja je pa katera? Tretja je pa to, da mi dva ne želiva, da ptič odide. Ja. To je tako imenovan sindrom praznega gnezda. Kaj bom pa zdaj? Do zdaj sem bila koristna, do zdaj sem bil koristen, a zdaj pa kar nič, zdaj bo pa kar tišina v bajti, zdaj bo pa kar prazen. To, to boli, to, to, to je bolečina, Benjamin, in to pa lahko svoje izkušnje rečem, da je ena bolečina, ki jo je treba tako razumsko in molitveno preseč, ali kako ne rečem.
Da se zavedaš, da to je prav, da, da odidejo otroci, da je prav, da prevzemajo odgovornosti za svoje življenje. Ne? In se prav, in a veš, velikrat nimaš občutka, da si te mišice razvijal. Včasih je treba, da si jih dobro razvijal, tudi sama, veš, čutiš nekakšno, kako ne rečem, da ima zmanjkal, no, preprosto. Ja, da je zmanjkal tega, da, ni, da nisi bil dovolj uspešen tukaj, pa se malo posipaš s pepelom, pa malo prevzemaš odgovornost za to, pa kar ne, nič ne narediš. Pa je tudi te plaži, pa nič narediti, ne. Tako, ne, in tudi, ja, ja, ne, še posebej pa to, ne, tam, kjer odnosi med zakoncema niso dobri. Zdaj bom pa s tem težakom ostala sama. Zdaj bom pa s to zoprno nergavo babo ostal sam. A veš, in je to težko, ne? Težko in tudi pogosto se tukaj razkrije težava, ki je bila v emocionalnem nadomestnem partnerstvu, ki ga je mama imela s svojim sinom, naprimer. Ne, katastrofa. In oče s hčerko, da ne bomo to, da ne bomo sam mame, a veš, ne želim po spolu, ne želim nič po spolu, ker so. Ne, ker so težave, ampak tukaj tako. So, da se razvijajo te nezdravi vzorci med otroci in med starši, ne, in, in pol, ki sta starša sama, ne, ja. In je pa problem. Še nekaj je, ne, včasih kakšen otrok prevzame odgovornost za odnos svojih staršev. A veš, tist, tako, lej, če pa jaz grem, pismo se se bosta pobila. Ločila. Če pa jaz grem, se se bosta ločila. Če pa jaz grem, a veš, in to je en taka kriv, da si, nam, si otrok zapakira tulen noter in tudi ne more iz tega vaniti. Lej, tega je milijon. Lej, sem še četvrto celo silo nekako vedel, ne. In se spet kaže, kako pomemben je, da sta mož in žena, ne, pripravljena graditi dobre odnose, da sta pripravljena, da otrokom pokažeta, ne, da bosta one dva preživela in to dobro. A ne, da imate tako dober odnos, da, ne, da kome čakata, da ptiči odletijo, da bo še lepš. Pa da se potem ptiči iz svojimi gnezdeci, iz svojim zarodom, ne, lepo vračajo nazaj k detku in babici, k svojim staršem, na kosilo, če treba v nedeljo, nič kot ga, to je prav, da se to gradi. In potem pridejo kot odrasli nazaj in jih tudi mi začnemo jemati, pravzaprav jih je treba že prej jemati kot odrasle, a ne? In je to evo, eno veliko veselje. Viš, tri sile so, Benjamin, in te sile vsaka posebej je močna. Ne? Nekdo bo zdaj te sile premagal. Če so res tri in tri močne, je ni, ne vem, Bog vsemogočni je tu edina sila, ki lahko to premaga. No? Je treba iti kar v molitev, a ne? V molitev in potem tudi v tem predavanju sem nakazal rešitve tudi v smeri tega, da se še tudi, ko je že prepozno, ne, da se mož in žena vendarle ovesta, da ni prav, da otroci ostajajo pri 30, 40, 50 magar, ne, kar doma. Ne. In potem kaj če pa zdaj narediti? Ne. Potem je treba je tja v molitveno držo Bog pomagi nama, da mi dva presep, ker to silo imamo, pa mi dva pod nadzorom. Ne? Mm-hmm. Oče ima silo pod nadzorom to, tega spuščanja otrok v svet. Mama, recimo, da se začne zavedati teh katastrof, mama in oče, da se tega začneta zavedati, imaš tudi v rokah tega, lej, ne bom navezovala svoje otroke več nase, daj vam mož nekaj skupaj narediti. Ne? In potem enostavno ni enostavno, jaz rečem enostavno, pa ni enostavno, pripravita set pravil, ki bodo začela veljati. Ne, v kako edinosti. Konkretno se ne tega lotita, Aleš? Daj to mečkem konkretno povej. To se zelo, veš, tako lepo sliš, pripravita set pravil. Ja. What? Mislim, kako? Glej, se pravi, glej. Se vsede pa napiše, kaj bi on rad, ali kako? Amen, točno ja. To. Točno to. Žena se vsede in napiše, kva bi ona rada. In potem se vsedata seveda skupaj. Mi stalno podarjamo to edinost. Ne? To so to gotovo naši poslušalci, gledalci opazilne. Skupaj uskladita ta pravila. Mož je morda veliko krat v neki jezi. Lej, prvo kot je, to delate iz ljubezni. To delate z ljubezni. To se pravi, zadej mora biti ljubezen. Tista ljubezen, ki
ki je podobna Božji. Ne, ki je podobna Božji ljubezni. Se pravi, ne delaš iz jeze, zamere, iz vseh teh zagad, ki smo jih imeli, iz vseh teh traparij, ki smo jih imeli, ki smo se kregali, končno ugotovila. Ne, iz ljubezni in mu poveš, lej, ven boš šel, zato, ker te mala rada, zato, ker želiva, da si ti rodoviten in boš potem na koncu, ti kar povem, boš zadovoljen. Ti bo zadovoljna tvoja bodoča žena, mož in bova zadovoljna midva, ki bo sta prpalala v nočke in bova videla to rodovitnost. Daj, svetopisensko je, o, da bi videla otroke svojih otrok. Ja. A ne? Ne, da, o, da bi videla... Izreče, a ne? Kako? Ta prošnja je izrečena pri poroki. Pri poroki je ta prošnja izrečena, da bi videla in midva morava to narediti. To je najena dolžnost. Ne? Da zdaj, ko sva že zasrala, malo, ne, ali pa orank, ne, da se zdaj ozavestiva, da zdaj veva, ne, in da potem narediva pravim set pravil, ki jih naredi mož posebej, žena posebej, potem pa skupaj uskladita, da sta potem, ko jih predstavljata temu ptičku, ki frfuta na robu gnezda, da sta si edina. In da predstavita ta pravila tako, da se bodo izvršila. Ja. Ne, da je to neka prazna grožnja. Grožnja. Kakšen set pravil? Aha. Ja. Pri nas, če misliš še tukaj ležvet, pa da boš občutil realnost življenja, boš začel plačevati. Koliko pa realne stroške? Ja, koliko pa so realni stroški? Počak še par mesecu, da ti izračunava, ker so bila taka bednika, da ne vodva družinskega knjigovodstva. In potem čez nekaj časa prideta, naši realni stroški so tokle. Kako? Za ta denar pa jaz tam kako? Ja, pet? Super, lej, če snaj prideš skozi, superca. In potem računata vse. Kaj pa je to vse? Pa hrana, pa pijača, pa internet, pa elektrika, pa voda, pa televizija, pa vse snaga, komunala, sobca, aha, koliko veliko sobco imaš, aha, 20 kvadratov imaš veliko sobca, aha, koliko, kakšna je najemnina za 20 kvadratov velike sobce v našem okolju? Tokle. No, tokle je še sobca, potem, če voziš avto, je tokle kilometr, kar zračuni, koliko je kilometr, tam 0,35, 0,37 je knjigovodska vrednost enega kilometra avtomobila, viš, ti, ki si poglih najen, boš pa 10% manj plačoval. Ne? In tako naprej. Lej, to se pravi, realne stroške mu vrednota in od tega datuma naprej boš prispeval. Potem, veš, to stanovanje je najino, le, ne? Medva ga, sva oskrbnika tega stanovanja do smrti, recimo, ne? Dokler ga namo prodala, pa bo umrla. Se pravi, tukaj veljajo najina pravila, nekošno pa so vajina pravila, je taka, da se pospravlja, da je treba pospravljati po stanovanju. In boš tudi ti k temu prispeval, da je treba, ne vem, travo pokositi zunaj, če imamo vrt. Ja, zakaj mene briga trava? Ja, lej, k tej parceli, kjer ti živiš, je del tega tudi naša trava in jo boš pokosil. Enkrat jo bom jaz, enkrat jo boš pa ti. In tako naprej. In tako mejo in podobno, ja. In vse, kar to zraven paše. In še eno pravilo je, v naši hiši ne kadimo, ne pijemo, se ne drugiramo, tako naprej. In v nedelo gremo k maši. Jo, jaz nam k maši hodil. Ja, lej, pa res ne moš pa nas živeti. Smola, lej. To pravi, že skoraj malo iščeš kakaj taka pravila, ki bo je pol povzročila totalno tvar. Ja, Benjamin, pa ja, sej, to ja. Je tako, lej, ti, ja. Ti moraš ptičku narediti življenje neprijetno, da odleti. Jo, kapa če se bo to kuprl, da bo kar ne vem ko. Da bo kar šel. Ja, pa sej, to je tvoj cilj. Ja. Da bo kar šel v doma. Ja, to je tvoj cilj. Lepa, še pomagaš mu, da ne bomo tukaj čisto. Ja, tukaj imaš tvojo izkušnjo, se mi zdi pa zelo pomembna, da pomagaš odhod in potem po odhodu tudi še pomagaš. Ja, nekaj časa. Ne? A veš, odhod je v resnici težek. Jaz sem bil deležen pomoči pri odhodu. In se mi zdi, da če sem bil jaz deležen, moram to tudi dajati naprej. Evo, dajamo naprej. A ne? In, a veš, do neke omejene mere. Se pravi,
da, da rečeš temu svojemu ptičku, mi dva podpirava rodovitnost. Ne? Rodovitnost, se pravi, tokle časa, dokler boš, ko si rodoviten, lejte, mi da še takole podpirava in to neko omejeno, omejeno obdobje. Ne? Uh-huh. A veš, in ne vem, z, pa vem, z nekimi 100 evri, nekaj, nekaj 100 evri, ali kakorkoli, nekak, nekak pomagati, da, se, da, da je vzlet lažji in, in tako, da deluje, pa da, pod, ne, sem, da podpira pa rodovitnost. Služ, če kaj? Ni služb. Ja, ni služb, so službe, ne, ne vem, vidim, da so, lej, hrano se zdaj vozi na veliko, Volt, e-hrana, da ne bom reklame delal, lej, ful vozijo, infantje vozijo, ti pa lahko domače piš, z računalnikom se zafrkavaš z nekimi igrcami, z nekimi tralala, a veš, tam to ni uskladno z mojo izobrazbo, pravijo, ne? Ja, ni, ne, se kvad, cipko kvas pa študiral neko, ma ne bom nač umenil nobenega študija, se veš, kjer, narobe, ja. Ja, da okay. Se veš, kjer ga bi rad umenil, ali pa kaj tako, ne. Ampak, kaj, kaj, kaj pa to što? Ne, nisem mislil tega. Ampak, lej, lej, ne, zdaj, zato ne dobiš službe, dela pa je, veš, lej, prim se kakšnega koli dela in išči naprej. Mm-hmm. Išči naprej, ne, ne dobiš službe, išči, ne dobiš službe za tvojo izobrazbo, išči naprej. Jaz se pišem prošnje, ja, full lover, lej, piši prošnje še naprej. Med tem, ne? Ko delaš. Ja. Med tem, ko delaš, se jih lahko pišeš, a veš, popolne imaš še, ne vem, 16 ur imaš se cajta, pa 8 ur spiš, 8 ur imaš še cajta za prošnje pisati, lej. Mm-hmm. Pa se zanimaj, pa kako se službo dobi, pogovarjaj se, uči se, dodatno se izobražuj, še kaj upiš, rej, kakšen študij dodatno ob delu, pa ne vem, ko ga lahko vse počneš, kakor pa sam prošnje pišeš in zraven goreče molaš, da ja ne bi dobil, da imaš dober izgovor, da ne moreš iti k mami, pa ato se pa takoj zakrvavi srce, ko ti, ne, ko bi ti šel, recimo, ne, a veš, in te potem spet potegnete nazaj, jo, grozni časi, grozni časi. Ok, veš, dobro sva, kar malo pičla zeleno. Ja, lej, pa ti že se nabožemo toliko, no, a veš, lej, ne, ja, ker je jaz mislim, da je treba kar povedati, tako, no. To hude, no. Ja. Ma so hude in to je katastrofa potem za starša. Vse na konc, ko pogledaš, lej, Benjamin, zdaj predstavlji si, da si 80 let star, pa tvoja kak 60-letna hči še kar biva doma. Nerodovitna, ne? A si predstavljaš? Ja, ali pa sin, tudi, ne? Tudi poznaš primere in se zgodi. Ja, in celo ja. To se žal prodaja pod nalepko krščanske ljubezni do staršev. Sam to je pa še druga tema, adio pamet, ne? Ne, ne bova danes tega odpirala. Ne bova šel v to smer. Pa je varajš na pozitivno stran. Zdaj so, se mi zdi zelo dobro orisala, kaj je problem in kakšne so posledice, ko se ne poskrbi za to. Ne? Peva pa zdaj vseeno v tisti čas praviš, ko pridemo iz porodnišnice. Ne? Kako začnemo? Ti si prav, ful dober si nanizal si en kup enih stvari, kako skrbeti za to, da bomo razvijali in krepili mišice pri ptičkih, da bodo nekoč lahko odleteli iz gnezda. Ne? In se mi zdi, da v kateri koli fazi razvoja otroka imaš, tudi jaz, recimo, z mojimi najstnicami ali pa s ta malinke dve let pa pol stara, ne, povsod sam pri sep vidiš priložnosti za izboljšave, se mi zdi, ne, kot starš. Konkretno, recimo, ne vem, milijonih je. A veš, jaz konkretno, ko prepoznam, pripeljem, kdaj je mulca v vrtec, pa že ni cajta, da bi se on sam se zupa copatke v domu jih jaz, a veš, pa je to hitrej, a v resnici mu s tem jaz že kradem priložnost za razvoj. Ja. Ja, ne, čisto na začetku, veš, ko otroci začnejo hodati, si predstavlji, ne? Hodati, ne, jim takoj neke, neka pomagala jim kupimo, neke, neke hojice, neki ne vem koga, da se jim ja mišice ne razvijajo, da se ja nič ne butne, da ja ne more spoznati ostrih vogalov, ki v življenju tudi pridejo, ne? Da ne, se ne nauči padati v življenju, veš? Ne, ga nosimo, ga vozimo, lej, jasno, da je treba nekaj časa dojenčka voziti, ampak ko lahko hodi, naj tudi hodi. In potem bo tudi se naučil, ko bo hodil, bo tudi padal in ko bo padal, se bo pobiral, ne s tvojo pomočjo, naj se sam pobira, da se nauči pobirati, ne? In potem bo vedno bolj spreten pri temu. Otroci danes niti padati ne znajo več.
Ja. Ko pade, se poškoduje. In kaj si poškoduje? Glavo. Glavo, ki je ključna za razvoj misli in za vse živo. In je treba to otrokom pustiti, da hodijo, tudi po težkih poteh. Jasno, da jih ne boš zanalaž jim omogočil padca v prepad. Ja, tudi po težkih poteh, tudi dolge, da strajno skrepijo. Lej, delaj sva čist na nivoju fizičnega. Jaz to zelo povezujem, Benjamin, fizično, tudi z umskim, z odnosnim, z duhovnim. A veš, vse to je, mi smo tako povezani, vse to naše je povezano. Ne? A veš, in lej, fantek, pa punčka, vsak mora imeti občutek, tisto globoko notranjo s telesom občuteno, jaz zmorem. Jaz na nivoju fizičnega zmorem. E, tukaj lej, bom dodal tole eno svojo zgodbo. Vidim, da le vnučke najne. Štire fantki so to. Ej, 10-letnik, 13 km, 3 ure pa pol, 700 metrov spona, v nočnih razmerah, delno v nočnih razmerah, v blatu, v ne vem kva, nič jamranja, nič ničesar. Ampak potem 8-letnik, tudi 3 ure, mal krajše, mal manj spona, 6-letnik isto, 3-letnik, 4 km, 150 metrov spona, sam, pol poti od laufa. Ma, kaj te fante takole mal butnem po mišicah, kaj mal pošlatam, kakšne mišice imajo na nogah takole spodi, ma, dej, to je kita. Zakaj? Zato, kaj skozi hodijo. Zato, kaj se skozi pohosti preganjajo. Lej, a veš, in te fantke imajo občutek, jaz zmorem. In mi jih moramo tudi potrditi v tem. Jaz jih kot dedek potrdim. Ma ti zmoreš, ma ti si car. Ti plezaš kot tigar, ti greš. Razumeš? Ne, na nivoju čist tega, skoraj bi rekel banalno, fizičnega za današnje. Ni banalno, to je zadnjič prav sestra Andreja Godničeva prav poudarila, ne se si poslušal. Ne? Prav rekla je točno to, ne? Se pravi, naše občutje sveta je postalo čist delikventno, zato, ker smo pozabili na osnovo, na fizično. Na telo. To se dogaja. Evo ti. Pa še mi, kristjani, naša vera je ful telesna. Ja. Telesna. Jezusa kot telo prijemamo, ne kot samo misel, samo kot ne vem kaj, ne. Ja. In kot neko duhovno svetlobo, kvas, ne trapa strečem. Ne? Ampak naša vera je telesna in na telo smo kar pozabili, včasih je bila še kakšna, pa pustimo zdaj to. Telo je samo kvaj s tem nekaj, kar mora duša vleti za sabo, revca Boga, dokler se naznebija. Ne, telo je nekaj, kar je dragoceno v našem svetu in je treba skrbeti zana. Ne? Ja. Lej, potem, dajmo otrokom izkušnjo dela. Lej, delati je treba, lej. Ne, to se pravi, lej, ko bo šel na svoje, veš, bo treba pa že zdaj te to učimo, zato ker takrat, ko bo šel na svoje, bo treba pa to delati. In jaz te že zdaj hočem na to pripraviti, da znaš cune uprati, da znaš zlikati, da znaš kosiv skuhati, da znaš kaj travo pokositi, da znaš na vrtu nekaj narediti. To, lej, vse to se boš vključil. Jo, pa ne, pa no, mi je zdaj to delo, jaz sem manj za učiti. Ja, pa še učiti se je treba zraven. Seveda, tudi za um je treba poskrbeti. To boš pa tudi oboje. Jo, pa jaz nimam cajta, kdaj bom pa kaj na igrcah. Lej, pa če ti bo, se boš navadil hiter in kakovostno stvari narediti, da boš lahko še kaj drugega. Ne? A veš, to se pravi naučiti otroke delati. Kar otrok zmore, mora, je rekel Karel Geržan, in to, kar otrok v tisti starosti zmore, mora. Čist malo te bom prekinil tukaj. Tukaj opažam dve dinamiki pri mamah in pri očetih. Ne? Mama, ono, jaz lažji in hitrej to sama. Ja, ne, prav, ne, ali sploh, če je bila tako doma naučena prvič. To je res, no? In je tukaj res, je treba nek dodaten napor uložiti v to. Oče, men pa še imeti malo umika zase, pa bom jaz tam malo nalopatov na vrtu, pa bom jaz naredil, pa bom zraven malo v svoji, bi rekel, jami, a ne? Moški, in mi bo to, a veš, na nek način sprostito od tistega džumbusa noter v bajtu do troka ali pa kakorkoli, ne? In vidiš, ti dve sili moramo kot očetje in kot mame premagati, to je težko. In mora biti to širše zavedanje od zadnja. To je težko, če ne vidiš naprej, če ne gledaš naprej. Gledati, ampak pazi, mi smo Bogu podobna bitja, mi lahko gledamo naprej. Ja.
seveda s svojimi, tako v mislih lahko gledamo naprej. Mi smo edina bitja, ki lahko gledamo naprej, ki lahko naredimo načrt, ki lahko, a veš, pogledamo daljno prihodnost, lahko pogledamo daljno svojo prihodnost in tudi prihodnost svojih otrok si lahko zamislimo. Ne? Kakšna bo ob tem pa tako, tem? Ne? In ti moraš potem jasno, da ti prej otroku čevle zavežeš, kot si jih pa on sam, ki si jih morda še ne zna, se pa ravno kar naučil. Ampak ti si odgovoren, zdaj, če te malo piknem, ne, da greš dovolj zgodaj v vrtec peleš otroka, da bo to otrok zmogel sam. Kako pa boš to, je tako, da šmo prej vstal, ne? Kako pa boš prej vstal, je tako, da šel prej spat, ne? Kako boš šel pa prej spat, tako da ne boš vseh neumnosti gledal, če jih morda gledaš, pa po moje, da jih ti ne. A ne? Lej, vse to so zgodbe, no, ki jih prepelava lahko tole noter. Odgovornost na staršo, da se samo vzgajamo, predn začnemo vzgajati otroke. Ne? Ja, pa, oziroma, pa videti, ne, skos videti to sliko. Ne. Seveda, da ti lažje pa hiter narediš. Ne. Ampak veš pa, da bo moral nekoč to otrok narediti. Da bo mogel nekoč kosil skuhati. Da bo morala punca, ne vem, nekaj pospraviti, organizirati gospodinstvo. Nekako se bo takrat naučila. Ker naenkrat, recimo, da se vse en pol poročite, dva taka sončka, kar nič ne znata, je pa težko ene makarone skuhati z eno okusno polivko. Je pa te hrane, ki jih razvažajo okoli, pridejo prav. Ja, majko, mila, ne? Podaj skuhi eno tisto bedno pico, no, te pa res, ja, pa gre pa se to povezi s finančnim problemom, ker ta pica, ki ti pride na dom, je 12 evrov, ki jo pa doma speča še pa, ne vem, še en evro ni, ali pa dva morda. A veš, pa 10 evrov razlike, zato moraš pa že 2 evre delati, če smo spet malo pri denarju, ko smo se zanč dotikali denarja, ne? Ja, ja, ja. A veš, vse je to takole malo povezano, ne? In potem se začneta... Pridejo težave, ki jih sploh ne bi... Ja, pa se pa zapleta to tam, ki bi bilo najmanj treba. A veš, kaj nobena zna nič narediti, nič zorganizirati in imamo neko kaotično stanje, kaos povodi v nič dobrega. Bog ni, naš Bog ni Bog kaosa, je Bog reda. A veš, in želi, da smo tudi mi ljudje reda in to moramo mi starši preuzgojiti ta red. Ej, da nemoš misli, jaz nisem dober primer za to. Hvala Bogu, imam ženo, ki je, jaz sem doktor nereda, a veš, in sem kar še pogosto jih slišam in prav, da jih slišam, ker nisem v to smer vzgajal. Jaz dele pametujem, ker sem 58 let star. K sreči je bila moja žena, doktorca reda. Ja, to, moja žena je bila doktorca reda. Jaz sem bil pa doktor za turistične dejavnosti, pa za it ven, pa za preganjece po hribih, pa v športih, pa tako naprej. Nič slabega sam, prej je pa treba doma narediti in dajem to ful ženi prav v tem primeru. Odlično, peva naprej. Peva naprej, a ne, tule je potem hrepenenje, ne. A veš, lej, pri, ne vem, dobiti, pri vzgojiti otrokom mišice hrepenenja, da zahrepeni po letu v Afriko, a kako ne rečem, da zahrepeni po tem, da bo letel v paru, ne, da bo letel, da bo vzletel v paru, no, z tega že kar ni več. Danes, dekleta vidim, se sprehajajo s psi. To ni hrepenenje, poletenje v paru. A veš? In danes otroc, sem enkrat zapisal, dobijo vse prezgodaj, ne? Preveč, a ne? In še preden si zaželijo. Ne? Ja, pa kako boš polnil hrepenenje? To je, vzgajaš za antihrepenenje. Vzgajaš za nerganje. Veš, in potem, ko otroci kar dobijo, niso zadovoljni s tem. Te iskrce v očeh so zelo kratkotrajne. Ne? In potem jih mi, da bodo vendarle se še kdaj prižgale, jih kar filamo stvarmi. Ne? In potem to ljudje, to otroci to zavržajo, kjer je tega tok, ni nič vredno. Ja, pa to je čisto normalna ponudba in popraševanje. Nič ni vredno, če tega velikne. In potem ko ni več hrepenenja po materialnem, tudi ni več hrepenenja po človeku, ni več hrepenenja po odnosih. In zahrepeniš, še posebej danes, ko se spolnost dobi na vsakem vogalu, tako instant skrepano čist, ali kako ne rečem. A veš, se kaš, kako zdaj fant, nedomestke, ja, tako ja, ej, ne. A veš, in potem seveda, fant je tudi punce, ne,
ampak fantje na drugačen način izletajo iz gnezda, seksajo levo, desno okol in se vračajo gate pred pa k svoji mami, brez vseh odgovornosti, brez vsega. Ne? Mm-hmm. A ne? In išni iz tega, ka ni hrepenenja. Ne? Mm-hmm. Napor, ne? Za napor jih moramo vzgajati. Življenje ni lahko. Ne? Mm-hmm. Napor, kaj je napor? Ja, to, da se ti pomuješ, to, da ti zašvicaš, da v tej leukemiji imam jaz nalogo, da, da se tako krepim, da vsak dan nekaj fizično delam, da se da zašvicam. In to tudi ni lahko, ne? Najprej je bilo to, ne vem, sem šel sam tlele v Hribček gor, par kilometrov, pa sem že švicel. Zdaj moram imeti kar 15 kilometrov in fajn hodati v klanze, da, da švicam. Kar sem si že tudi mišice mal utrdil v tem letu. A ne? A veš, in otrokom je treba omogočiti izkušnjo napora, da je pelih nekaj, kar je naporno, kar je, kjer je potrebna pokazati tudi moč, ki je potrebna pokazati vztrajnost. Samostojnosti. Ja, lej. Ne, da ti znaš tudi samostojno kaj narediti. Sej naša končna stopna ni samostojnost, da se razumemo. Naša končna stopna je to, da živiva mi dva skupaj. Ne? Ampak od nesamostojnosti, ki jo občutiš, kot, ki, ki jo imaš kot dojenček, preko delne samostojnosti kot otrok, delne spet kot, kot najstnik, ne, greš v popolno samostojnost, da greš lahko iz te samostojnosti v dvojino. Ja. Ne? A veš, to je naš končni. Parazitiranje potem v sami dvojini, ne? Ja, no tako, tako ne. Pomenila, ja. In tule, tule pridejo prav problemi. Otrok ima problem, starševska reakcija je super, Bog ti je poslal problem, zakaj pa? Zato, ker te ima rad. Jo, kako me ima rad, če mi poslal problem? Ja, zato, ker ve, da tvoj problem krepi mišice, reševanja problemov, pa umske, pa spretnostne, pa ne vem, delovne, ne vem, kašne vse mišice, odnosne, ker boš problem morda moral rešiti, ker je toliko težek še z nekom, ali pa kaj, lej, vse te mišice bo ti bo Bog krepil, ko šme ti probleme. Tako da starši, jaz bi rekel, ne rešujte problemov svojih otrok. Če jih imate radi... Ali je knjiga s tem naslovom? A res? Ne mešajte se preveč v probleme svojih otrok. Ja, ja, in, in bote hvaležni, da imajo probleme in če občutite starši, da je premalo problemov, ne, da Bog, ne vem, na nek način premalo s problemi blagoslovi, otroke, blagoslovi, ja. Ne, bi rekel, lepši izraz, je blagoslovi svoje otroke, mu še vi kašnega podstavite. Ja, ja, ja. Ja. Veš, ampak zdaj, ko se zdi, da Bog zelo blagoslavlja otroke z problemi šolanja od doma, pa tako ne praviš, kaj so mame postale? Ja, to se je to Marko Juhant rekel, meni je tako dober. Je rekel, mame so postale zunanje pomnilne enote, zapomnenje in da pol primer tam eno elastiko. Elastike, pride mulc iz šole, prav, mami v petek moram prinesti elastiko in mami to da v svojo pomnilno enoto in čaka do četrtka zvečer, da mu bo dala elastiko v torbo. Aha. In če pride otrok brez elastike v petek zjutraj, je mama kriva. Je mama kriva, ker pomnilna enota se je nekaj zataknila v njej, nekaj ni šlo. Mislim, ful dobro, če bi jaz, bi bil vesel, da bi imel tako fajno primero, ki je Marko Juhan tule dal. Lej, tvoja odgovornost je, da si zapomneš, da boš v petek prinesel elastiko. Če je ne boš, bom jaz še učiteljci rekla, naj ti da kakšno kazen. Veš, da ti... Joj, sem popo pa otroko, živol ja. Sem pa ne bo uspešen. Veš, da ne. Bo, jaz si pravim, da bo uspešen. Ker, lej, Benjamin, reševanje problema, veš, pa prevzemanje odgovornosti, lej, pa vse to je temeljno. Lej, kako pa ti delaš v službi? Ja, pismo, rešuješ vsakodnevne probleme, ki jih imaš z nami, cep, kot ti ja veš, ne? In prevzemaš odgovornost za cel diš, za, ne vem, tokle pa tokle zakonske skupine, to je tvoja odgovornost. Ja, siguran si se naučil tega. A ne? In to je naše in delo. In se še učiš. Pa sej se še učiš, gotov, ja, ampak lej, ne? A veš, to je služba danes. In kaj, a hočeš narediti otroka nezaposljivega? Tako otrok, ki ne bo znal v službi reševati probleme, ki bo s problemi hodil svojemu šefu. Rekel, čak, ti meni te probleme ne nosiš, zakaj pa le? Ti rešuj. Kje imaš rešitev tega problema? Jaz ti kvečemo, če je ta problem presega
ne vem, nekakšne pristojnosti in sposobnosti. Tvoje pristojnosti, evo ti, ne, ti bom jaz omogočil te pristojnosti. Ne. Okay. Tako da, lej, mi delamo otroke nezaposljive s tem, ko jim rešujemo probleme sami namesto njih. A veš? No in obenem v bistvu jim povzročamo kasneje v življenju velik nepotrebnih situacij in frustracij, ki bojo pa res znali poklekniti pred njimi, a ne? Ko bojo se postavili taki problemi prednje, ki bi jih sicer lahko bili čist komod sposobni rešiti, ampak ker niso vajeni, jih bojo gledali kot na nerešljive. Ne? To ja, je res. Ja, in kam to vodi? No, kam to vodi? V obup. To vodi v obup. V nihilizem pa v celo ja, samomore. V vse brez veze in samomore. Ja, točno to ne. Nisi delač potem od samomora, ko ne predstavlji si, da ti potem mama zboli za rakom in po parih mesecih umre. Ti pa ptič nepripravljen krkoli narediti kaj. Je najbolj, da si lukne v kolen zvrtaš oziroma potem gledaš te fante, ki vegetirajo, hiše, ki se podirajo, balkoni, ki se lušijo, okna, ki niso poštrihana, rož tako ali tako ni in odbajte, začne še fasada skratka odpadati, dokler ti si na tem svetu in potem se greš v dom, to bajto zapustiš občini in občina, potem to bajto proda in je. Dobar. Pet malo po vseh tam na gor, gotovo imate tega polno, na ljubljanskem koncu to vidiš. No. Ja. Ko vidiš tako bajto, je to približno to. Nerazvita krila, vse sorte razloge, ampak zelo, zelo bliz smo temu, o čemer se danes pogovarjamo. Aleš, deva omen preroka, kdo so otroci in zakaj ni prav, da imamo do njih lastniški odnos, kar pa mi imamo. Mi imamo velik ta odnos, kot ja, da ja, je otrok tist, ki men pripada za vse večne čase in celo tako, kot sva že prej malo nakazala, a ne, je tukaj, da teši moje emocionalno praznino. A ne? Ja. To ni to. Ne? Se pravi, Rekel si prerok, ne? Ja. Prerok, to je knjigica, ki jo je napisal Khalil Gibran, ne vem čisto točno, kako se to izgovori. Pa ne mal upozoriva, ni glih hrščanska, mal je New Age, ta citat in to, bi rekel, pejte pogledati vsaj, je cela knjiga kar spodobna, ampak pejte pogledati tole o vzgoji otrok, ne, o otrocih. Ne. Lej, da bom kar prebral, da ne bom zabluzil, ne, če se citira, je prav, da se kar prebere. Ne. Pa pravi, vaši otroci niso vaši otroci. Po vas prihajajo, a ne od vas. Čeprav so z vami, niso vaša lastnina. Meni so noro. Ne? Aha, niso moja lastnina. Ne? Nisem jaz lastnik svojih otrok. Kaj pa sem? Oskrbnik, jaz jih oskrbujem, poskrbim za njih v različnih življenjskih obdobjih, poskrbim za njih njihovi starosti primerno. Ne? In jih pripravim kot dober oskrbnik, jih pripravim, ne, da bodo tudi oni, ne, kot pravi tule, poleteli hitro in daleč. Kot pol naprej pravi, vi ste lok, nazgovarja to starše, vi ste lok, iz katerega so kot žive puščice izstreljeni vaši otroci. A, lok sem, lok sem, ki se napenja, ne, ki se napenja, ki se sam trudi, pa ne sam, dva ga napenjata, bi mi rekel, ne, ja, ne, da bodo vaše puščice letele hitro in daleč, ne, pravi. In še tule lokostrelca omeni, lokostrelec vidi cilj, lej, to je ne, mi mislimo, da vidimo cilje svojih otrok. Ja. Ne vidiš, cepko. Ti si lok. Ti se lepo napni in dovoli lokostrelcu / Bogu, ja, ki vidi cilj, da bo on pokazal tvojim puščicam cilj. Hmm. Ne? A veš, tvojim puščicam. In ne, tebe bo tudi malo vižal, ne? In on svojo močjo napenja lok. Ne, vidiš? On nam daje milost in blagoslove, da se v tem menimo, da se v tem pogovarjamo, da to udejanjamo, kar v čemer se pogovarjamo. Ne? Da njegove zamisli, ne,
da po njegovi zamisli malo usmerimo lok. Ne? Mm. Ja, ne? In tako pravi, on svojo močjo napenje lok, da bi njegove puščice lahko letele, mogle leteti hitro in daleč. Evo, to je cilj puščice, da leti hitro in daleč in da pride do cilja. In cilj je rodovitnost, ne nerodovitnost. Cilj je rodovitnost. Mene ta citat, kdor če ne vem, dobro vzgajati tole za prebrati, to zavestati in to nekako v svoje življenje spravljati. Skupaj spravljava to v življenje, skupaj. Ne? Spet ta naša edinost. Fino. Mislim, da so zelo dober, koliko gledam tele svoje priprave, tudi se mi zdi, da so v glavnem kar lepo odstregla in povedala tole temo, obdelala. Tako da, če imaš mogoče za zaključek še kakšno tako misel, ki bi jo rad recimo nekako kot popotnico tej temi podal. Ti me vedno tukaj izzoveš z nečim takim, da ne še nekaj modrega povem, pa potem imam težavo. Imam težavo, ampak meni se zdi, da midva so nagovarjala zdajle starše, ki imajo otroke v različnih življenjskih obdobjih. Ja. Najbolj fino je, če poslušajo oni, ki imajo dojenčke, da začnejo s tem modrovanjem ob zibki, ne, s to odločitvijo, da mi dva sva samo oskrbnika svojih otrok in da se imava odgovornost pripraviti svoje otroke na vzlet. Na in to na zgodan vzlet. In da jih pripravlja na realnost življenja, ne na nerealnost. Veš? Ker realnost življenja pa je, da je življenje težko. In en avtor pravi, Scott Peck, da prvi stavki v njegovi knjigi so The Road Less Traveled. Življenje je težko. Prej, ko to spoznaš, manj je težko. Veš, ne? In če imamo res radi svoje otroke, jim to ljubezen izkazujemo na take načine, da jim krepimo vse sorte mišic. No? Še enkrat, ne? Telesne, umske, odnosne in duhovne. Ne? Odnosne tudi z Bogom, ja, duhovne. Lej, če smo dobila starše v poznih letih, ko že vidijo, da otroc frfotajo na robu gnezda, ni še prepozen, je pa bolj trdo, pa spet je možna pot, ki sva jo nakazala, ki je včasih tako trda, da je treba poklicati policijo, da izseli tvojega ptiča. In tudi to je znamenje ljubezni. Ne? Tudi to je znamenje ljubezni. Vse, ne? Vse, kar delata, delata iz ljubezni. Ja, veš. Pri vas naj se vse dela iz ljubezni. Ne? Tako da tukaj ne gre za sovraštvo, za ne vem kaj, za mere in tralala. Vidiš, k se posmeraš najprej, zasrala sva, da je vas dela še narediti, kar lahko. Seveda, da se to ne bo zgodilo od danes na jutr, da bo to en tak proces, ki pa bo v parih letih gotovo pripelo do dobre rešitve. Če se bova v molitvi združila, če bova naredila set pravil, če bova uresničevala. Da, delite, ne, si tudi nekaj rekel, ne? Ja, pred dejstvo, ne, postaviti, ne. In pa, da delata iz ljubezni, no, tako. Evo. Odlično, hvala lepa. Hvala vsem, Bogu hvala. Ja, veliko za narediti, veliko za premisliti, veliko stvari za poenotice. So tudi tukaj zadej različni vzgojni stili, so različne stvari, ki smo jih bili mi naučeni. Mogoče čist za na konec, vem, da sem mečkem pozabila, te naše generacije, ne, iz katerih izhajamo, jaz vem, da nam manjka vsaj ena generacija, bi rekel nam 40-letnikom ali pa 30 plus letnikom, ne, manjka vsaj ena generacija vmes, ko se je govorilo samo, da tep ne bo treba, pa bom jaz ti pomagala, pa bom jaz poskrbela za to, pa bom jaz. Tega je bilo ogromno v tej naši družbi v času, ko smo mi odraščali in zaradi tega se je treba tako bolj namensko proti temu boriti, si je treba kot par na novo zastaviti debato o teh stvareh
In se res, bi rekel, ozaveščeno lotiti tega procesa in vedeti, tako kot Aleš pravi, da gre za dobro stvar, da gre za ljubezen, ker v končni fazi je ljubezen. Tudi čvrsta je trdna, ampak zaradi tega, ker s tem omogoči soočenje z realnostjo življenja, kot smo rekli. Aleš, hvala lepa. Benjamin, hvala za dobro vodenje pogovora. Hvala vsem, ki boste poslušali tole. Tako no. Tako. Hvala, hvala. Da se naslednji Bogu hvala. Ja, tako Amen. Bogu hvala. Srečno, z Bogom. Živjo, živjo.